ostaja tam, kjer je tvoj dom. Dom pa ni prostor, ampak je občutek, ki ga dobiš skozi čas. Brez ljubezni do domovine ni ljubezni do družine. Ponosna sem, domovina zelena, nikoli ne boš pozabljena. Domovina je tam, kjer je moje srce. Domovina je povsod, kjer je človeku dobro. Nihče ne ljubi domovine, ker je velika, ampak ker je njegova. Spoštovane občanke in občani občine Ormož, spoštovane Slovenke in Slovence. Mesec december je prazničen mesec. Mesec upanja, ki je poln pričakovanj, radosti in veselja. Mesec, v katerem običajno več časa kot druge mesece namenjamo svojim bližnjim in prijateljem. Je tudi mesec dobrih misli in želja. Dobro misel in pričakovanju uresničitve želja se tudi slovensko ljudstvo z veliko večino 23. decembra leta 1990 odločilo o odcepitvi od nekdanje skupne države Jugoslavije in formiranju lastne samostojne države Slovenije. Na plebiscitno vprašanje, ali naj Slovenija postane samostojna in neodvisna država, je od 93,2% udeleženih volivcev okoli 95% odgovorilo pritrdilno, kar je predstavljalo 88,5% vseh volivcev vpisanih v volilni imenik. Najprej se današnji praznik imenoval samo Dan samostojnosti. Pred leti pa smo ga preimenovali v Dan samostojnosti in enotnosti. Saj naš narod še nikoli v zgodovini ni bil tako enoten kot v odločitvi, da želi živeti v svoji lastni državi. O pomembnih dogodkih se večkrat izrečajo znameniti stavke, znamenite besedne zveze. Moje osebno mnenje je, da se ob takšnih izkazani enotnosti ljudi, da Slovenija postane samostojna država, spodobijo izpostaviti besede doktorja Jožeta Pučnika, ki je takrat izrekel. Jugoslavije več ni, zdaj gre za Slovenijo. Plebiscit je bil eden izmed najpomembnejših dogodkov na poti, ki je Slovenijo pripeljala do samostojne države. Pol leta kasneje je Slovenija prevzela oblast na svojem ozemlju. Sledili so napadi jugoslovanske armade in uspešen odpor, Brionska deklaracija in 3-mesečni moratorij. Julija 1991 je morala jugoslovanska armada začeti umik iz Slovenije, ki se je končal 26. oktobra. Še pred tem se je iz armade vrnil zadnji slovenski vojak. Slovenija je uvedla svojo valuto. 23. decembra 1991 je parlament sprejel novo, sodobno, prvo slovensko ustavo. 15. januarja 1992 pa je dokončno padla odločitev o mednarodnem priznanju Slovenije. Ob vsem povedanem lahko hitro ugotovimo, da Sloveniji ni bilo nič podarjenega.
Za razmeroma nizko ceno, s trdim delom, bojem in spretnimi pogajanji smo dobili samostojno državo. Slovenski narod je takrat dokazal, da zna zgodovinske cilje dosegati po demokratični poti in da je sposoben prenesti visoko stopnjo različnosti znotraj sebe, ne da bi ga v to odločilnih trenutkih ogrozilo. Če se ne bi takrat odločili za samostojno in neodvisno Slovenijo, lahko samo ugotavljamo, kaj bi se zgodilo z nami. Mogoče bi čez nekaj let ostali manjšina v lastni deželi. Imeti lastno državo, imeti lastno domovino je tisto, na kaj moramo biti posebej ponosni. Plapolanje slovenske zastave, prepevanje slovenske himne na Slovenke in Slovenci morajo povezati. Ob tem moramo začutiti pripadnost, naklonjenost, kot tudi hvaležnost. Ob takšnih dnevih se lahko sprašujemo, ali smo Slovenke in Slovenci enotni. Kaj je to enotnost? Ali imamo skupen cilj? Ali smo s čim povezani? Kaj čutimo do Slovenije? Živimo v najlepši državi, kjer nas povezuje jezik, kultura, način življenja, skupna družbena volja, minulost in prihodnost. In to je naša domovina. V času, ko smo pričakali praznične luči, ko toplina objame naša srca in z veseljem pričakujemo novo leto, pa praznuje tudi naša domovina. In verjetno ni naključje, da je ravno v ta čas umeščeno rojstvo naše Slovenije, v kateri pravkar tudi mi puščamo svoj pečat. Prav v tem pravličnem času, ko je dovoljeno sanjati, kjer je pravljica vse mogoče, praznujemo Slovenci državni praznik, dan samostojnosti in enotnosti. Prednovoletni čas pomeni novo upanje, nove želje in pričakovanja, Slovenci pa smo veseli ljudje, ki se znamo sprostiti in poveseliti. To veselje in prešernost nam bila položena že v zibel, kot pravi Ivan Cankar. Veseli ljudje bodo živeli tot, pesem bo njih jezik in njih pesem bo vriskanje. Naj bo naša domovina res vesela. Dan samostojnosti in enotnosti je naš praznik. Verjamem, da vsi čutimo svojo domovino. Da je ljubezen do naše države povezana z željo, da si želimo Slovenijo ohraniti prijazno, enotno in samostojno za vse prihodnje generacije. Verjamem, da lahko pokažemo zrelost. Še enkrat pa se spomnimo. Enotnost, ki so jo takrat pokazale Slovenke in Slovenci, nas je vodilo na novo skupno pot. Na pot polno želja in upanja. Na pot, kjer bi se naj skupaj borili za naše kraje, občine, za našo državo s polnim srcem in ljubeznijo. Borili bi se naj za boljši jutri nas Slovencev. Potrudimo se, da bo Slovenija krmarila naprej po mirnem morju, s polno uspeha na vseh področjih. Naša Slovenija, naša domovina. Iskrene čestitke ob dnevu samostojnosti in enotnosti. Ker pa smo v času decembra, pa bi izkoristili tudi priložnost in vsem vam zaželel lepo preživljene decembra, lepo preživljene vseh preostalih praznikov, predvsem pa s tistim, ki zasedajo v naših srcih prav posebno mesto. V novem letu vam pa želimo obilo uspeha in volje pri premagovanju izzivov, ki boste imeli v privatnem in službenem življenju.
Tvoj nasmeh je kakor sonce, ki čez dan me greje, a po noči temo mi razsvetli. Si kakor najsvetlejša zvezda, ki sveti v noči mi. Tvoje solze so kakor kapljice, padle z neba. V meni prebudile so želje po radosti, ker srce mi igra. Tvoj glas v notranjosti odmeva, kakor šum morja. Ti si edini razlog, da si želim, da se borim, da vztrajam. Tvoja senca v meni, ko žarek sonca vidi.